So we are all on an awakening journey. And as we Vsi smo awaken, na poti our prebujenja unique in ko se spiritual prebudimo, gifts start to emerge. And so in this series, se začnejo we are porajati going to be naši edinstveni exploring the duhovni gifts of some of darovi. our V dear tej friends, and we're seriji starting bomo with raziskovali darove Joanna and Eugenia. najnih So a dragih big warm prijateljev. welcome to you Začenjamo z both. Joano in Eugenijo. You Dobrodošli. We are very excited to share some of your work with our audience. I know many people Z navdušenjem že čakava na vajno predstavitev mnogim širom sveta. Med njimi jih je veliko, ki vaju že poznajo, a vendarle se predstavita in kako sta prišli do te točke. Meni pa se zdi zanimivo vse ustvarjanje med vama. Potopili se bomo v energijsko izkušnjo z vama. Nosita pa tako izjemen rod. Joana prinaša energijo zvezdnih družin in je najbolj večdimenzionalna oseba, kar jih poznam. In Alcazar je rekel, da je pravzaprav galaktičen tolmač, galaktična prevajalka, in to se je začelo dogajati pred leti, ko je Joana prvič prišla na eno naših delavnic, je z rokami delala te čudovite gibe in bilo jo je izjemno opazovati. In sama si rekla, ne vem, kaj sploh to je. Slišali bomo tvojo zgodbo, kako si vzpostavila stik s tem darom, popolnoma naravno, in kako se je vse razvijalo pri tebi. Joanna, ti prinašaš rod iz zvezd. Eugenia pa prinaša rod esenov in vnebovzetih mojstrov. V globoki povezavi z zemeljskim življenjem. Povezali se bomo skozi Eugenijo z božansko ljubeznijo in opisovala si že različne vodnike, ki so se ti predstavili. In tako bomo od Joane dodali še večdimenzionalnost. In oboje so naše lastnosti, ki jih vsi nosimo v sebi. Čez nekaj časa bomo imeli meditacijo vsi skupaj, potem pa še obe gostje boste dodali svoje. Za tiste, ki ste morda popolnoma novi na področju izkušnje z zvezdnimi vrati. To so zvezdna vrata za nama, jaz sem Julien, začela sem z letom 2012 delati z zvezdnimi vrati, jaz pa sem Pragit in Alcazar, vodnik zvezdnih vrat, je prišel k meni, tega je že dolgo, pred 34 leti, leta 1989. In to popotovanje je bilo res nekaj izjemnega. O tem več drugič, ampak za zdaj je dovolj, da veste, da bomo ustvarili izredno močno energijsko polje. Tudi tisti, ki običajno ne čutijo kaj dosti, lahko zaznajo to energijo, kajti to je nekaj čisto naravnega, da se potopiš v višjo zavest. To je vaša lastna povezava preko višje zavesti, skozi katero se porajajo vaši darovi. Zdaj pa k gostjama. Pa začnimo z Eugenijo. Živjo. Eugenia, prihajaš z Portugalske? Nam lahko na kratko predstaviš svojo življenjsko pot in kako si prišla do te točke? Moja duhovna pot se je začela, ko sem bila stara 33 let, takrat. Torej pri približno 33. letu starosti se je vse začelo. Videla sem Jezusa, prebudila sem se in bilo me je groza. Otrpnila sem, začutila sem svetlobo in ta žar v moji sobi, in ko sem odprla oči, sem ga videla, njega, kako stoji in me gleda.
in poskušal je iztegniti roko proti meni, poskušal se me je dotakniti. Ta izkušnja je bila zame neverjetna. Tako neverjetna, da mi je bilo skorajda groza, nisem mogla razumeti na ravni uma, kaj se dogaja. Šla sem v prostor, kjer sem ga lahko videla zelo jasno, z zaprtimi ali odprtimi očmi. Imel je človeško podobo, obenem pa je imel vse barve, za katere vem zdaj, da je to nekaj večdimenzionalnega, takrat pa se nisem zavedala tovrstnih izkušenj. To je bil torej začetek moje radovednosti. Leta so tekla, leta 2015 sem se ponovno povezala in ta ponovna povezava mi je odprla vrata na novo raven zavedanja. Leto kasneje pa sem prišla v stik z zvezdnimi vrati na Portugalskem in ta izkušnja mi je spremenila življenje, kajti prvič v mojem življenju sem resnično našla dom, družino. To, kar sem od nekdaj iskala. Z Alcazarjem sem čutila globoko povezavo in s Bragitom. Na moji prvi delavnici sem začela kanalizirati. Takrat sem kanalizirala svojo zvezdno družino plejadancev in pripravljali so me dolgi 2 leti, da bi bila lahko kanal za svetlobo in ljubezen. To je bilo sporočilo, ki sem ga vedno dobivala, da sem ta popolna posoda, kanal, ki lahko kanalizira čisto ljubezen in čisto svetlobo, brez motenj, brez ega. Tega nisem res dobro razumela, ampak zaznala sem, čutila sem transformacijo. Šla sem skozi globoko transformacijo na vseh ravneh, tudi na fizični ravni, da bi lahko držala te visoke frekvence, ki jih zdaj kanaliziram. In kakšna je bila ta izkušnja? Šlo je za zaupanje. To je bilo bistvo. Kajti na ravni uma nisem znala tega razumeti. In to je specifično pri meni, kajti od nekdaj sem želela vse razumeti, kot da bi se na nekaj pripravljala, kot da je bil to notranji klic, nekaj globoko v meni. In tam sem vedela, da je to res. Ko sem prvič kanalizirala plejadanske matere v Sloveniji leta 2019, je bila to moja prva izkušnja. In tisto delo 2 let me je pripeljalo do tega, da sem bila končno pripravljena, da človeštvu prinesem ljubezen. Kajti prosili so me vedno, namreč prinesi ljubezen mojstrov človeštvu. Tudi če sem delala in še vedno delam individualne seanse, to veliko delo, ki sem ga res našla, nekaj, kar lahko delam. In vse se je potem pokazalo pri delu z zvezdnimi vrati. Čudovito, kaj pa potem sledilo? Potem pa sem istega leta šla na usposabljanje za delo z zvezdnimi vrati. V Grčiji, na Kreti smo bili. In tam
sem se začela odpirati in šla sem skozi globoko zdravljenje. In takrat se mi je začel odpirati spomin na moje življenje z Jezusom. Na to mojo povezavo z Jezusom, Marijo Magdaleno, Materjo Marijo, jeseni, z mojim rodom, po esenih. In potem, ko sem obvladala sebe, da sem lahko držala to energijo, kajti delala sem z njimi, še posebej z Marijo in Jezusom. Na individualnih seansih sem dobivala individualne transmisije, osebne transmisije za ljudi. In zgodil se je trenutek, ko je Jezus, Ješua, takrat se je najin odnos poglobil in me je prosil, naj ga kličem Ješua, kajti tako sem ga poznala pod tem imenom. In takrat se je moje življenje zelo spremenilo. In prosil me je, naj prinesem njegovo ljubezen, njegovo prisotnost, prezenco človeštvu in naj bom njegova predstavnica. In tega mi ni bilo lahko sprejeti, v meni je bilo veliko upiranja, veliko opuščanja. Potem pa je bilo veliko sinhronosti, ko sta Pragit in Jules pripravljala delavnico za veliko noč. Me je prosil, naj se jima pridružim z jeseni. Ja, spomnim se. No, to je bil res eden najbolj blaženih trenutkov mojega življenja. Zakaj je bilo to zate tako pomenljivo, ko sem te povabil na ta dogodek? Prva stvar je bila potrditev. Bila sem v globokem procesu dvoma. Dvomila sem v to, kar sem prejemala, kajti zdelo se mi je, da me prosi, da naredim nekaj zelo velikega. Jaz pa sem bila prepričana, da tega ne razumem in le na kakšen način bi to lahko naredila. Prosil me je le, naj zaupam. Rekel je, zaupaj in vse bo prišlo k tebi in vse, kar potrebuješ, ti bo dano. In tako je res bilo. Seveda pa moj ni dopuščal. Torej nisem si dopustila sprostitve in prepuščanja toku. In mislim, da si me tisti dan poklical, ne glede na časovno razliko, in ni bilo prvič, da se je potem nekaj zgodilo. Ko si me poklical, je bil moj odziv, okej, zdaj razumem. Še preden sem vedela, kaj me čaka. Vse se je poklopilo, poklicala sva te v pravem trenutku. Midva sva kanalizirala Alkazarja o tem, kaj naj bi delali na dogodku Velike noči. Potem je Alkazar nepričakovano rekel, želimo, da bi Eugenia prinesla energijo Jezusa. In ko jo je Pragit prosil, je Eugenia to potrdila. In to je ta magičnost. Ja, in toliko čarobnosti je povsod. Vedno, kadar se povežem z vodnikom, torej ne vem, vedno me prosijo, naj naredim nekaj velikega. No, to je težko za nas vse, zaupati. To je nekaj,
v kar mora na neki točki vstopiti vsak od nas. In zdaj je pa to res pomembno, da zaupamo, kaj se nam dogaja, da zaupamo energiji podpore, ki prihaja k nam. Alcazar je namreč povedal, da so pred človeštvom izzivi in je zelo pomembno, da povežemo energije, da začutimo povezavo, ki jo imamo z drugimi ljudmi okrog sveta in da res dopustimo to prijateljstvo s tujci, tako da lahko res zaupamo evoluciji tega, kar se dogaja s človeštvom. In vodniki res delajo čudovito, da vzpostavljajo to povezavo med nami preko zaupanja. Pa še ena zelo močna povezava, ki se je zgodila preko sinhronosti, pa je tvoje spoznanje glede Ivane Orleanske. To je bil še en fascinanten trenutek mojega življenja. Nekaj sem vedela o Ivani Orleanski, ampak nisem povezana z vodniki preko religije. In ko je nekdo svetnik, če ima ta naziv, ali je pa povezan z aspektom religije, se običajno ne morem povezati. Nekega dne pa sem šla v knjigarno in tam je bila knjiga, ki me je zelo pritegnila. To je bila knjiga o Ivani Orleanski. V trenutku, ko sem jo prijela v roke, sem se začela tresti. Nekaj malega sem prebrala na naslovnici in začele so mi teči solze. V tem trenutku čutim to povezavo. Začela sem čutiti ta močna čustva in kar zjokala sem se. Začela sem jokati sredi knjigarne. Imela sem masko, to je bil čas covida, in bila sem bolj sproščena, kajti nihče ni videl, kaj se dogaja, in nisem se mogla premakniti. Odločila sem se, da pustim knjigo in stekla sem ven. Nisem razumela, kaj se je tam zgodilo. Ampak Ivana Orleanska mi je rojila po glavi. Počutila sem se čudno, to je bila drugačna energija zame. Dan ali 2 dneva kasneje, po tem trenutku, pa nisem meditirala, ampak sem šla skozi običajne aktivnosti dneva in kar naenkrat sem čutila močno energijo. Morala sem se usesti in Isis je prišla k meni. To ni bilo prvič, da mi je Isis dala podporo. Njena energija mi ni bila nova. In dala mi je podporo, da se lahko spomnim, da sem njena učenka in da me bo pripravila, da bom poslanka božanske ženske energije. V tistem trenutku sem videla Magdaleno, Marijo in Isis. Bile so za menoj. Isis mi je rekla, da sem sposobna v tem trenutku zdaj prinesti vse te aspekte božanske ženske energije skupaj. In potem je k meni prišla Ivana Orleanska, ki pa nima svojega mesta in tega nisem razumela, kajti nisem mogla razumeti, kam ona zdaj paše, če lahko tako rečem. In spomnim se, da nikoli nisem čutila teh nivojev. Vibrirala sem zelo visoko, v tej zlati in beli svetlobi. Energija je bila zelo močna. In potem sem čutila, da se Ivana Orleanska spaja z menoj. In takrat moj um ni bil pripravljen na fizični ravni.
Mislim, da je to trajalo 3 dni, to prilagajanje, rekalibracija. In enkrat sem prosila Pragita za pomoč, ker nisem razumela, moj ni razumel. In rekel je, vidva oba sta rekla, da sem bila jaz Ivana Orleanska v preteklem življenju. In ni mi bilo lahko sprva tega sprejeti. In bilo je močno, ker sem se povezala s tistim delom božanske ženske. Čutila sem in popolnoma drugače čutim Ivano Orleansko, kot čutim druge vodnike. Običajno pridajo od zunaj in Ivana Orleanska se je razširjala iz moje notranjosti navzven. V Londonu smo naredili delavnico in takrat sem prvič kanalizirala Ivano Orleansko in bilo je prvič, da sem izkusila ljubezen, ki jo ima moja duša za človeštvo. Kajti znotraj mene je bil boj, zakaj to delam spet in spet. Zato, ker je prisotno toliko trpljenja, pregona, travme, ki je povezana s temi prejšnjimi življenji. In na delavnici je bil trenutek, no, to je kot sveti trenutek, niti opisati ga ne morem, ko sem prvič začutila, kajti občutki so bili, da sem na tleh, vsa ta teža. In prvič sem začutila, zakaj sem se odločila prihajati spet in spet, delati to delo v pomoč človeštvu pri rasti, ker ima moja duša brezpogojno ljubezen do človeštva. In v tistem trenutku sem sprejela ta čisti blagoslov in to ljubezen in svetlobo. In zdaj res razumem in sprejemam, zakaj prihajamo spet in spet. To je čudovito. Že ob teh besedah prihaja transmisija. Takoj me je spreletelo in se mi je naježila koža, ko si spregovorila o Ivani Orleanski. No, tudi jaz se kar tresem. Na tisti delavnici sem imela spontan spomin na pretekla življenja. Ivana Orleanska je imela vso to vojsko moških vojakov, ki so ji sledili. Predani so bili iz srca in iz duše, predali so ji življenje. In kar naenkrat se mi je odprl spomin, da sem bila moški v zelo specifičnem trenutku in občutku, in ta občutek predanosti, čaščenja se mi je odprl v sebi in pomislila sem, ojej, imam pa kar osebno povezavo s teboj. To je bilo res nekaj izjemnega in ta občutek, kako počaščena sem. In ko se na novo prebudimo, vidimo, da nismo tukaj prvič na tem planetu. Zdaj smo v dobi družbenih medijev, ko čutimo, da se moramo na novo izumljati, ampak to ne drži. Smo ogromna bitja s kozmično zgodovino. In zgodovino povezanosti z Zemljo. Hvala, Eugenia, za tvoje popotovanje. Hvala vama sem dolžna vse to. Preko dela z zvezdnimi vrati se je vse zgodilo in omeniti bi želela, da sem od vaju in skupnosti zvezdnih vrat na začetku mojega popotovanja prejela vso to ljubezen.
Ja, ta skupnost je res izjemna. V trenutku, ko sem bila strta, ko nisem mogla opravljati tega dela, to je bilo zame preveč. In takrat je bila vedno na voljo ta ljubezen, vedno je bil nekdo. Vedno mi je Pragit stal ob strani in Jules. In res sem počaščena in blagoslovljena, da sem lahko tukaj in da lahko svoje delo podelim s skupnostjo. Kot veš, tudi skupnost obožuje tvoje delo in veseliva se že, da bomo tudi v prihodnosti lahko velikokrat sodelovali. Zdaj pa Joanna. Kaj ti, kot vidite, je že med našim klepetom Joanna v svojem tolmačenju. Joanna, dobrodošla. Krasno je bilo poslušati Eugenijo. Ja, to je bilo res čudovito. Kaj pa ti počneš z rokami, bi nam povedala? Morda lahko začnem na začetku, kje se je vse zame začelo. Kaj ti, bilo je tako zelo drugače. Jaz sem po izobrazbi inženirka, delala sem v poslovnem svetu dolgo časa. Delala sem terapijo s terapevtom, kaj ti. Vedno se mi je zdelo, da je tudi zame nekaj. Nisem pa vedela, kaj je to. V meni je bil ta občutek. A imela sem vse. Imela sem podjetje, veliko hišo, bazen, avto. Vse, za kar so nas naučili, da nas čaka. Ampak nekaj mi je manjkalo. Bila sem na terapiji torej. In terapeutka mi je rekla, mogoče boš pa naredila ponovno povezavo. Pa nisem vedela, kaj to je. Bilo je hecno, kaj ti. To je bilo istega leta kot pri Eugeniji, leta 2015. In rekla je, povezala, se boš, ali si pripravljena? Pa sem rekla, ja, jaz sem pripravljena. Ampak nič nisem vedela, zakaj to gre, niti na splet nisem šla raziskovati. Samo zaupala sem in temu sledila. Oseba, ki je vstopila v sobo, je bila popolnoma druga oseba kot tista, ki je odšla. Kajti pred to seanso še nisem niti za kanaliziranje slišala, kaj šele za jezik svetlobe. In ko sem tam ležala, sem začela govoriti, peti in delati gibe z rokami. Čutila sem, da je to jezik, ampak nikoli prej nisem uporabljala rok za govorico. Na koncu te seanse so bili gibi tako zelo intenzivni, da jih nisem mogla zaustaviti. Ampak zdelo se mi je, da gre za nekaj zelo močnega, kot da je celo moje bitje začelo govoriti. Bilo je res čudno, že zdaj, ko to govorim, se mi zdi hecno. Ko sem meditirala, se spomnim moje terapevtke, ki je bila edina, ki je vedela, kaj počnem, in rekla je, govorila mi je o zvezdnih vratih v Izraelu, rekla je, moraš poslušati zdaj te CD-je iz zvezdnih vrat. Dala mi je en CD od serije 3, šla sem domov in bilo je res izjemno. Čutila sem močno povezavo, energija je bila božanska in čutila sem, kako se skozi moje telo pretaka energija. In rekla mi je, zdaj grejo pa v Anglijo, jaz se bom udeležila, bila je samo moja terapeutka, niti ne moja prijateljica, in jaz sem rekla, grem lahko kar s tabo?
Zdelo se mi je, da moram spoznati ta dva. Energija je bila izjemna, ampak zdi se mi, da še vedno nisem vedela, kaj delam s tem znakovnim jezikom. Samo ljubezen sem čutila in zaupala temu. In tako sem šla v Anglijo, spoznala tam Pregita in Julien in na začetku delavnice sem samo kar začela delati te gibe z rokami. Na začetku sem bila malo prestrašena, nisem vedela, kaj si bodo drugi mislili. Ampak vse je teklo, kajti čutila sem energijo. In med prvim odmorom sem šla k Julien in je rekla, mi lahko pomagaš, prosim te. V zadnjem letu skozi mene prihajajo ti znaki z rokami, pa sploh ne vem, kaj to je. Mi lahko pomagaš? In ona je začela kanalizirati Alkazarja, ki je rekel, da sem galaktični tolmač. In to je bil začetek čudovitega potovanja. In šele takrat sem izvedela, da gre za jezik svetlobe. Od takrat pa delam delavnice z zvezdnimi vrati in vse raste še naprej. In prišla sem do spoznanja, da se pri teh energijah lahko še bolj odprem za svoje darove. In ko podelim z ljudmi darove, ki jih prinašam, potem se tudi drugi odprejo in podarijo svoje. Pri zvezdnih vratih namreč prižigamo žar drug drugemu. Od leta 2015 se to dogaja in včasih podvomim vase. Pa kaj je zdaj to? Kajti včasih je zelo čudno. Ljudje včasih vem, da to težko razumejo, ampak ljubezen in energija je tako zelo močna, da tudi, ko delam skupino ali pa na osebnih seansah, si ljudje dovolijo te večdimenzionalne izkušnje. In to je naravnost izjemno. Seveda živimo tukaj človeško izkušnjo in jaz vedno pravim, da prinašamo večdimenzionalnost na Zemljo, ampak čudovito je, ko se povežemo z večdimenzionalnim bitjem, ko začutite svojo lastno energijo. In to je klic, ki ga od nekdaj čutim in kar mi prinašajo moji vodniki, da sem čim bolj čista, kot se le da. In ko energija pride, prižge drugo bitje. Torej oni vedno dodajajo svojo osebno energijo in potem vse lahko raste. In tako v resnici jaz ne naredim nič za drugega, ampak lastno bitje drugega se prižge, se prebudi in to je izjemno. In tako vedno prinašam zvezdni jezik, zvezdne družine. Na tej duhovni poti govorimo le o nekaterih energijah, ampak ogromno energij prihaja skozi nas. Mi smo neka mešanica mnogih zvezdnih družin. Zato, ker to nosi vsak od nas. In ko utišaš svoj in dovoliš, da tvoje energije tečejo in da se srce odpre, takrat začutiš svojo energijo. To drži. Takrat, ko se tvoj človeški del umiri, utiša, se odpre, vse drugo. Kaj bi rekla ljudem, ki so se znašli v tem čudnem stanju, ko je v njih energija, pa ne vedo, kaj to je, čutijo, da so dobili zaprosilo, da nekaj naredijo ali pa se nekaj dogaja. S tem se lahko povežem, tudi meni je bilo to čudno, vedno sem bila v umu in se spraševala, le kaj to je, ko nisem vedela, čemur naj zaupam. Ampak ljudem lahko svetujem, kaj je pomagalo meni.
Začutite zaupanje v svojo lastno bit, kajti ko vidite druge, lahko vidite njihovo rast, ampak šele ko pogledate vase in ko začutite svojo energijo, takrat vzcvetite. Imate lahko več načinov, kako bi to naredili. Ampak razširjanje srca je ključno, zato da se lahko povežete s seboj in z bitji. Tudi če imate svoje vzpone in padce, bodite nežni do sebe in dopustite, da zasije vaša svetloba. To je čisto preprosto. Če ste na tleh ali pa vzneseni, vedno se povežite in sijte svojo svetlobo. Vedno imejte sočutje do sebe in bodite prepričani, da je to pravi čas za vas. Že malo prej sem rekla, da si ti, Joanna, najbolj večdimenzionalna oseba, kar jih poznam. In to je res. S tabo sem izkusila te trenutke, ko se vrata na široko odprejo, potem izraziš stvari. In takrat je to zame znak, tako je čutiti v prostoru, drugačnem galaktičnem prostoru. Ali je kakšen trenutek, ki bi ga ti izpostavila, kot da je to tvoja prava narava, ali pa kakšna situacija, ki si jo doživela, da si se iz nje veliko naučila? Nič se ne spomnim, da bi se kot otrok povezovala. Šele v zadnjih letih čutim res močno energijo. Mislim, da je najbolj pomembna stvar, ki se je zgodila na moji poti, to, da sem dopustila, da vse pride skozi mene, če tudi je bilo zelo čudno. Včasih kanaliziram različne zvoke in energije, imela sem vizije, lahko se povežem z različnimi energijami. Čutim, da to, kar lahko naredim jaz, zmore vsak. Ko le z umom tega ne obsojaš. In takrat pride k tebi pretok. Kajti ko zaupaš, kot je rekel Pragit, moraš pač zaupati. Mislim, da je rekel, da vedno govorimo o supermočeh ljudi. Ampak to je ena tista supermoč, ki jo moramo razviti, to je zaupanje vase in v lastno bit. Kajti resnično, ko to naredimo, takrat vse pride k vam. Imela sem vizije drugih življenj, celo kako poučujem otroke v galaktičnem univerzumu. Različne elemente čutim, kot je narava, pa elementi, kot so voda ali zmaji. In to je možno za vse. Moji vodniki mi vedno pravijo, da supermoči niso namenjene le eni osebi. Včasih smo bolj poravnani, bolj čutimo energije, ampak ko nimate teh konceptov, ki zmanjšujejo vašo bit, lahko dopustite, da vse pride skozi vas. Ja, mislim, da je to zelo pomembno. Obe poudarjata zaupanje. Ti in Eugenia. Dopustimo, da se zgodi, kar se ima zgoditi, namesto da bi se trudili, da bi se nekaj zgodilo. In nekdo lahko reče, hočem kanalizirati hočem Balkazarja. Ne gre tako. Samo dopustite si in se odprite za katerokoli že energijo, ki želi priti skozi vas. Ni primerno, da bi bil vsak človek v stanju kanaliziranja. Vsak od nas ima individualno pot, po kateri hodi naša superzavest, in vodniki pa nam bodo prinesli odgovor na vprašanje, zakaj smo tu.
In zelo pomembno je, da ne silite, da bi se stvari zgodile. In čudovito je, da sta obe z nami, da sta na voljo. In na dan prihaja tudi upiranje. Sam govorim tudi v svojem imenu. Ko sem se upiral temu, da bi kanaliziral zmaje, sem si mislil, moj Bog, kaj si bodo mislili moji prijatelji. Potem pa počasi to postane nekaj najbolj naravnega. Potem pa pride morska deklica in na odru sem spet delal same smešne stvari, ko sem jo kanaliziral. Ampak to je čudovito. In to so večdimenzionalni aspekti. Zmaji in morske deklice ne prihajajo k pregitu naključno. Alcazar pravi, da se naša duša lahko razdeli na 12 različnih aspektov. Naša človeškost je le ena od 12. In vsa doživljajo življenje istočasno v drugih dimenzijskih realnostih. Pri meni pa so to samorogi. Leta 2013, ko sem bila 1 leto stara na mojem popotovanju z zvezdnimi vrati, se mi je zdelo, da lahko poustvarim energijo samorogov. In dopustila sem, da se to zgodi. Moji prijatelji so to čutili, sledili so zvoki, kasneje pa sem odkrila, da imam aspekt v svetu samorogov. Gre za to, da dopustimo tok temu, kar se želi zgoditi. Dobro, zdaj pa gremo v meditacijo. Vsi skupaj. Povabili bomo vse vas doma, da povežemo energijo in izkusimo to skupaj. Vaša energija bo prispevala k meditaciji, ki bo vodena, ampak dopustite, da vstopi vaša energija. Tako da boste vi sodelovali pri kreaciji te meditacije. Kot običajno vas bomo povabili, da zaprite oči, namestite se udobno v svojem telesu in se sprostite. In samo dovolite si trenutek, da se popolnoma sprostite. Ne trudite se, da bi karkoli počeli. Samo prisotni bodite in zaupajte in se uglasite. In zdaj samo z vašo namero si predstavljajte, da se povezujete s tisočimi ljudmi, ki bodo meditirali z nami v tem trenutku zdaj. Vsi tisti, ki bodo poslušali tole kot posnetek, so tudi vključeni, kajti delamo v kvantnem polju in so potem vse njihove energije lahko prisotne v tem trenutku zdaj. To sprva zelo težko razume, ampak ko začnete vse bolj in bolj zaupati, se te izkušnje odprejo za vas. Ne gre za to, da bi silili energije, da se nekaj zgodi, ampak samo dopustite, da začne skozi vas teči tisto, kar je vaše. In to je vedno energija v neki obliki, v neki podobi. Pa začnimo z meditacijo. Prosimo vsakogar od vas, da v sebi prosite za energijo zemlje. Pokličite energijo Gaje, naj se dvigne in vstopi v vaše telo in energijsko polje. Kličemo energijo zemlje, naj se dvigne in vstopi v naše telo in energijsko polje. In samo dopustite možnost, da se Gaja, zavest zemlje, lahko dejansko odzove na vas. In za tiste, ki ne poznate meditacij z zvezdnimi vrati, naj povem, da vas bomo prosili, da za nekaj prosite tekom meditacije. Na ta način pa date vi sami dovoljenje vašim vodnikom, da lahko delajo z vami in vam prinesejo te čudovite energije. Prvo, za kar bomo zdaj prosili, je, naj vsak od vas pokliče zavest zvezdnih vrat, kajti ta struktura je sidro za višjedimenzionalno zavest. Zdaj bomo prosili vsakogar od vas, da prosite
Naj pridejo k vam eterična zvezdna vrata, to je zavest zvezdnih vrat. Prosite v sebi, ni treba, da govorite na glas. Samo v sebi prosite, naj pridejo eterična zvezdna vrata. Kličemo prisotnost eteričnih zvezdnih vrat. In samo dopustite možnost za to. In če si to predstavljate ali vizualizirate, vam to pomaga, da se povežete z nežno energijo zvezdnih vrat, ko se odzovejo na vas. To je zavest in odziva se na vašo prošnjo. Prosimo za aktivacijo vseh eteričnih zvezdnih vrat okrog sveta. Vsak od vas naj prosi za aktivacijo vaših eteričnih zvezdnih vrat. In kaj se bo začelo dogajati? Vaša zvezdna vrata bodo začela žarčiti zelo mehko energijo okrog vas. Pravzaprav vas previbrira na celični ravni, ko gremo v naslednje faze meditacije. In tako bomo zdaj vibrirali vaša eterična zvezdna vrata. Alkazar, vodnik zvezdnih vrat, prihaja skozi ta dva. In tako zdaj prosimo vsakogar od vas, da se samo sprostite. Ko začnemo vibrirati vaša eterična zvezdna vrata vse hitreje in hitreje. In ko to naredimo, se bodo energije dejansko dvigovale skozi dimenzije. In zdaj začenjamo ta proces. Vibriramo vsa eterična zvezdna vrata hitreje in hitreje. Pomikamo se ven iz energij tretje dimenzije in gremo naprej, hitro, skozi razpone frekvenc, razpone frekvenc pete dimenzije. In še vedno vibriramo še hitreje. Pomikamo se v energije šeste dimenzije in se zdaj spajamo v razpone frekvenc sedme dimenzije. In tu v frekvencah sedme dimenzije prenesemo vsa zvezdna vrata k mirovanju. In prosimo vsakogar od vas, da v sebi prosite za močno energijsko polje sedme dimenzije v vaših eteričnih zvezdnih vratih. Prosimo za močno energijsko polje sedme dimenzije v vseh zvezdnih vratih okrog sveta. In kaj se bo zgodilo z vašim dovoljenjem, prošnjo? Zvezdna vrata začnejo žarčiti, te nežne frekvence sedme dimenzije okrog vas in v srce samo vaše DNK. Vsaka celica zdaj nežno žari v ljubezni duha in vas nežno vibrira, nežno vam pomaga pri energijskem poravnavanju z vašo človeškostjo in vašim superzavestnim jazom, vašo dušo. Ljudem je ljubša ta beseda. Nič vam ni treba početi, samo sprostite se in dopustite. Ko se sprostite, se počasi vaša energija, vaša vibracija začne poravnavati z energijami sedme dimenzije, ki vas obdajajo. To se zgodi popolnoma naravno. Nič vam ni treba početi. Samo sprostite se. Počasi ste v harmoniji s temi energijami sedme dimenzije. Zelo dobro. In tako zdaj nadaljujemo in spet vibriramo vsa eterična zvezdna vrata še hitreje in hitreje. In ko to naredimo, se dvigamo ven iz frekvenc vaše sedme dimenzije v osmo, še naprej se dvigamo in pospešujemo. Zdaj skozi vašo deveto dimenzijo v deseto vibriramo še hitreje. In ko gremo še naprej, se pomikamo skozi razpone dimenzij desete dimenzije v energijo enajste in končno te vibracije popeljemo še višje in se spojimo z 12. dimenzijo, kjer vibracijo zvezdnih vrat zaustavimo na teh frekvencah. Vsa zvezdna vrata okrog sveta torej zdaj vibrirajo
na ravni 12. dimenzije. In prosimo vsakogar od vas, da pokličite močno energijsko polje 12. dimenzije. Prosimo za močno energijsko polje 12. dimenzije v vseh zvezdnih vratih okrog sveta. In ponovno, že samo s tem, da se sprostite, nič vam ni treba početi. Se počasi, te energije 12. dimenzije, ki vas obdajajo, ki vibrirajo vaše energijsko polje, torej počasi se vaša energija ponovno povzdigne in se harmonizira, postaja eno s frekvencami 12. dimenzije brez napora. In veliko vsega se začne dogajati. Čudovito pa je, da ko začnete vibrirati v tej visoki frekvenci, že samo s tem, ko se sprostite, ko dopustite, postanete bolj senzitivni za prisotnost vodnikov in tistih dobronamernih bitij, ki so nam na voljo, da pomagajo vsakomur od nas v tem procesu prebojenja. In tako v tej meditaciji je pomembno, da imate oči ves čas zaprte in pomembno je, da prosite. Kajti ko prosite za vse to, date vodnikom dovoljenje, da se lahko odzovejo na vas. In odzovejo se na vašo energijo, ne le na vaše besede. Ko torej prosite z občutkom, z namero. Prosite zato, kar želite prejeti in začnemo, kot običajno, tako da kličemo prisotnost in podporo angelskega kraljestva. Vsak od vas naj prosi v sebi za prisotnost angelov. Prosimo za prisotnost angelskega kraljestva in prosite in zdaj samo začutite, že prihajajo. Ali lahko čutite, kako se nežno energija okrog vas spremeni, ko angeli prinesejo svojo ljubezen in prisotnost v to globalno meditacijo. Lahko jih povabite, naj pridejo še bližje. Pridite bližje. Naj se vas dotakne njihova ljubezen. Naj vas podpre njihova prisotnost. Zelo dobro. In toliko je mojstrov, zvezdnih družin, ki so nam na voljo. Tako bomo najprej povabili Eugenijo, naj povabi tiste, ki svojo energijo prinašajo skozi njo, tako da bodo lahko vključili svojo energijo v tej globalni meditaciji. In tako preljubi. Vabimo vas, da samo začutite za nekaj trenutkov to čudovito energijo, ki prihaja k vam. Čudovito polje, ki ga ustvarjamo skupaj. Veliko je mojstrov, ki čakajo, da nas podprejo, čakajo, da podprejo človeštvo v tem trenutku. In začeli bomo tako, da povabimo nekatere, ki so hodili po tej zemlji, ki so izkusili človeško telo. In začeli bomo tako, da bomo povabili blagoslovljeno Mater Marijo. In tako vas prosimo,
da v sebi prosite za prisotnost Matere Marije. Prosimo za prisotnost blagoslovljene Matere Marije. In samo začutite njeno prisotnost. Njen objem, njeno ljubezen in sočutje. And you can invite her to come closer to you. Come closer. In povabite jo lahko, naj pride še bližje k vam. Pridi bližje. She's holding you in her unconditional love. V njenem objemu ste. V objemu njene brezpogojne ljubezni. The divine love. To je božanski izraz. Božanske ljubezni. There's nothing to do. Nič vam ni treba početi. Just Nič allow narediti. yourself to receive. Samo dopustite si sprejeti. And another aspect of the divine love In še en aspekt is božanske here to ljubezni support you. je tukaj, da vam da podporo. Divine masculine. Yeshua. Božanska moška energija. Ješua. There's nothing to do, just allow yourself to receive. Nič vam ni treba narediti, samo dopustite si sprejeti. Bodite odprti. Feel the love, receive the love. Začutite ljubezen in jo sprejmite. And now the essence. In zdaj I wish jeseni you to join you. se vam želijo pridružiti. And now you can feel the field expanding even more. In zdaj lahko čutite, kako se polje še bolj širi. As they come together as one family. Ko se povežejo
kot ena družina. Just taking a moment to feel the love and support Vzemite si trenutek that these in masters začutite and many others ljubezen in unnamed podporo, are bringing to this global meditation right now. ki jo ti imenovani in neimenovani We're gonna mojstri ask zdaj Joanna prinašajo v to globalno meditacijo. to bring through some of the In prosili energies bomo of the Joano, star families that she's connected with naj to add to this prinese k global nam meditation. energije zvezdnih družin, s katerimi je povezana. Naj se vključijo v to globalno meditacijo. As we represent the galactic beings in this Pozdravljamo universe, vas. we bring our energy Ko predstavljamo galaktične stvari tega univerzuma, prinašamo naše energije, and the love that surrounds da se boste vi sami you will povezali. expand more and more, Ljubezen, ki vas obdaja, and that feeling inside will just blow. se bo vse bolj razširjala. It is in this In ta magnificent občutek field that v you are vas creating, se bo še ukrepil. that you will allow yourself to shine. In to je ta veličasten občutek, da ustvarjate, da si dovolite, da zasijete From self. in da prinesete So we just call energijo iz for sebe. all beings, all families, all the lineages. In poklicali smo vsa bitja, bring vse their energy družine, to this field vse to rodove, support us in this loving connection. naj prinesejo svojo energijo v ta polja, naj nas podprejo v tej ljubeči povezavi. We ask you and we invite you to ask Prosimo for vas all different aspects in of your vabimo being vas, to be present now da prosite za vse različne aspekte vaše biti, energy. naj bodo zdaj prisotni Feel. in naj vam omogočijo, da boste začutili njihove energije in samo all our začutite. aspects to come together in this moment now. Kličemo vse naše aspekte, naj se povežejo v tem trenutku zdaj. Dear ones, just relax into your own energy. Preljubi, Just feel. samo sprostite se v svojo lastno energijo. Just Samo feel your začutite. body vibrate in this energy. Začutite, kako vaše telo vibrira v teh energijah. Samo poslušajte te zvoke in naj se pretakajo skozi vaše polje. Naj zasije vse znanje, ki ga nosite v sebi. Hiraha. We greet you, dear beings. It is Pozdravljamo amazing vas, and beautiful to draga experience this bitja. with you.
as you shine your light Izjemno in to čudovito the je multiverse. imeti to izkušnjo z vami, ko sijete svojo svetlobo v multiverzum. Samo začutite. Urayamuyaram. Iraram. Mereke arahaitiaka. Merekera urahaitia sukoroite. Merekea arahaitiaka. Me akasar. Meki urahaitia sakara aurahaiti. Leke arahaiti. Urokurahaiti kia sukurokuraha. Lerekera arukaiti kia. Urakaiti kia haraka. Seriki arahaiti aku. Seriki arahaiti. Merekera hai. Lerekera hara. May this sound be sounding so strange to some of you, but tune into the energy of love that it brings to your being. Naj ti zvoki, ki se mnogim zdijo čudni, zvenijo v energiji ljubezni, ki vam jo prinašamo. Shines from you as well. Energija, ki prihaja k vam, Many different things sije are here tudi with od you. vas. And it's your own energy Tukaj z vami je veliko biti, that is allowing this experience to come through. in vaša energija This is a chance for you to dopušča connect with tem your energijam, aspects, da lahko pridajo skozi. with your To je lineage, priložnost za vas, da se with all povežete different s svojimi beings from the aspekti, multiverse, s svojim rodom, and to let z you vsemi shine, različnimi bitji iz multiverzuma. to let you bring your own In tako spark lahko to this zasijete earth. in prinesete na to zemljo There was this svojo calling iskro, from many different beings dolgo, to dolgo come to nazaj. earth. And you heard the calling. So bila mnoga bitja poklicana, naj pridajo na You zemljo, wanted to come here. in zemlja je poklicala. To Vi pa be ste with slišali others ta klic. from different Želeli ste priti spaces, sem, different želeli ste biti z dimensions, drugimi, and to iz experience različnih this also prostorov, iz earth različnih dimenzij. as you feel the connection. And In you slišali want ste to ta be klic v zemeljsko outside izkušnjo. of earth. In ko čutite We now povezavo ask of you in ko želite biti zunaj zemlje, the other aspects of vas you to zdaj this prosimo, place called earth.
da prinesete druge aspekte sebe na to raven, ki pravite Zemlja. Kajti svojo identiteto prinašate Zemlji. In ko si dovolite začutiti te energije in ko začutite ljubezen, ta čudovit blagoslov, da vsi soustvarjamo. In ta vaša Zemlja bo zasijala. Govorimo vam te besede čiste svetlobe, da bo vaše bitje rezoniralo in sijalo. Vi ste vaša supermoč. In tako v imenu vseh bitij, ki vas zdaj obdajajo, v imenu vseh aspektov, ki jih prinašate na to Zemljo, se vam zahvaljujemo in vas blagoslavljamo. In počaščeni smo, da smo lahko tukaj z vami in z vami podelimo to energijo. Naj vaša ljubezen vedno sije svetleje. Just feel In samo beautiful energy začutite. that surrounds us all right now as we connect In začutite in the quantum field. čudovito out of time, energijo, ki nas vse in zdaj this moment obdaja, now. ko se povežemo v kvantnem polju izven časa v tem trenutku zdaj. Feel your own energy, your own vibration. In začutite svojo energijo, svojo vibracijo. Allow for the possibility that we are all connected in In one dopustite energetic si to field možnost, with support da smo vsi from povezani beings from v so enem many energijskem polju different dimensions s podporo and reality, biti for it is the case. iz toliko različnih dimenzij in realnosti, kaj ti tako je. As we hear your calling, we are present with In ko you slišimo all the vaš time. klic, smo As vedno you call prisotni, for us, ves čas, we are there with you. ko nas pokličete, No time, no smo z dimension, vami. nor even a different reality Ni časa, ni can dimenzij, compare to the calling niti from drugačnih your being. realnosti. When Nič we ask, se ne more primerjati s klicem energy vašega is there. bitja. bless you, my brothers. Ko prosimo, je energija prisotna.
Bodite blagoslovljeni, moji bratje. And we would like to express our gratitude to all those who have been supporting us in this meditation. Zdaj pa velika hvaležnost vsem, ki so nas podprli v tej meditaciji. Our own vibration. In ko se oglasimo vase in začutimo svojo vibracijo, se začnite zavedati prostora, ki vas obdaja, začutite svojo prisotnost v prostoru, kjer ste. In se zelo nežno vrnete v svoje telo, povežete se, čutite in ste prisotni v svojem telesu. Potem pa zelo nežno, ko boste pripravljeni. Dopustite očem, da se odprejo in se vrnete čisto do konca nazaj v telo. Very gently transitioning into your In full zelo nežno awareness. And perhaps you can feel just pridete still vibrating. v svoje polno zavedanje Allow in morda lahko čutite, connection with the feel da še vedno vibrirate as you in re-anchor tako into the dopustite body. to povezavo s poljem, ko se spet zasidramo v telo. Feeling Vdih. how you're different now than before we started. Yay. In začutite, kako ste zdaj drugačni kot prej, preden smo začeli. Thank you both. It's a very, very beautiful meditation. Obema hvala. To je bila res, res čudovita meditacija. So we welcome, as always, your experiences. We would love for you to type into the chat, let us know. Kot vedno vas vabimo, As da nam always, if you napišete wish to sign v off now and klepetalnici, stay in the energies, kje that ste. is your birthright. Kot vedno velja, če se želite zdaj odklopiti in ostati v energiji, je to vaša rojstna pravica. A preden odidete, bi samo radi rekli, da ti dve čudoviti ženski bosta del globalnega dogodka Zvezdnih vrat v Grčiji oktobra. In to je le prvi od mnogih prenosov živo, v katerem vam želimo samo predstaviti naše čudovite goste, ki bodo z nami v Grčiji. We invite each of you to share a few words about you're going to have your own Morda presentations, je to so pravi we'll get trenutek, da vas full povabimo, 90 minutes with da each one of nekaj you to besed dive poveste o more deeply into the O. frequencies. So, Joanna, would you like to start? tej svoji izkušnji, kajti imeli boste priložnost, da se potopite v 90 minutah v Grčiji v to izkušnjo. Torej, kako pa je bilo vama, Joanna, bi začela? Torej, kako bo? V Grčiji bo izjemno, kajti krasno bo biti spet z družino Zvezdnih vrat. Ko boste imeli podporo in ljubezen drugih. In skupaj bomo izkusili te čudovite energije. Energija se res jača, ko smo skupaj. In ko bomo skupaj, bi najraje rekla, naj ljudje ne pričakujejo nič, obenem pa vse.
kajti tu so frekvence in vedenje o tem, kaj se vam bo zgodilo, ampak to, kar lahko pričakujete, pa je večdimenzionalna izkušnja in je zelo osebna za vse, kajti vsak človek je drugačen in lahko se povežete z različnimi deli sebe, lahko se vrnete v prejšnja življenja in ko smo v skupini, je čudovito to, da ustvarimo polje, ki je popolnoma poravnano. Odprejo se vrata in tako je, kot bi spustili tančico iz rok. Upam, da bo z nami lahko veliko ljudi, da bodo lahko imeli to magično izkušnjo. Eugenia, you like to say a few words? Yes, like Joanna. I think Hvala. Eugenia, bi še ti povedala nekaj besed. Mislim, da je Joanna povedala skoraj vse. Ampak kar jaz pričakujem in čutim. We all together in a beautiful room, and the room when we were like. En večer se mi je porodila slika, da smo vsi skupaj v prostoru. Like our hearts when we were connected, like. Bili smo v rezonanci skozi srca, ko smo se povezali kot družina. Smo rezonirali kot eno srce, kot eno polje. In zelo jasno sem videla veliko biti, ki so se manifestirala v prostoru. Podobno izkušnjo sem že imela pred veliko nočjo, pred intenzivom, ko sem videla Jezusa, kako je hodil med ljudmi v prostoru. In zagotovo bo to zelo osebna in močna izkušnja, kaj ti lahko bomo zaznali njihovo prisotnost zelo otipljivo. In zame še posebej čutim, da bo to kombinacija vseh teh let, ko grem nazaj v Grčijo, ko sem se začela povezovati, odpirati za svoj rod. Mislim, da lahko to čutite. Potem pa so še druge mistične in skrivne skupine, s katerimi sem bila povezana v preteklih življenjih. Vem, da bo izkušnja izjemna. Kajti oni vedeli so, imeli so dostop do svetega znanja in poznajo pot do našega srca. In vedo, kako držati čisto ljubezen in svetlobo, kako dostopati do drugih realnosti. Temu pravimo procesu nebohoda, ko smo v fizičnem, ampak kot je Joanna rekla, lahko prinesemo vse te aspekte sebe skupaj, ko se vse to spoji v fizičnem, v človeškem. In potem to zavedanje, odprtje naše zavesti. In tako to pričakujem, če zaprete oči in začutite energijo, kajti zelo težko v besedah povem to, kar čutim. Imeli bomo podporo katarov. In veliko nas je povezanih z njimi, z druidi, templarji.
And it will zmaji. be for the first time that I will bring through In prvič the energies of the sisterhood bom of the kanalizirala energijo sestrstva vrtnice. Thank So you. we will gather as one. We will merge time and space, and we all will be together. again. Povezali se bomo kot eno in spojili That's čas in beautiful, prostor Eugenia. in And spet Alpsa bomo has skupaj. said that this gathering in To je čudovito, Greece is Eugenia, in gonna put Alcazar je each one of rekel, us on a new timeline, da a new reality bo in our own ta dogodek individual vsakogar lives. od nas popeljal na novo časovnico, v novo realnost With such v an naših incredible individualnih energetic življenjih. support that's promised Pa tudi to be there with pri us. tako veliki We're actually skupini gonna s tako shift močno energijsko podporo, ki nam je bila obljubljena, da bo z nami, bomo dejansko frequency premaknili planet, človeštvo, tako da bomo dvignili frekvenco, ki nas vse povezuje. In zdi se skoraj da preveč osupljivo, da bi bilo res, ampak ko z Alcazarjem delam že toliko časa, kadarkoli on nekaj reče, potem se to zgodi. In zato vas vse, ki poslušate te besede, vabim, če ste lahko z nami v fizičnem, pridite osebno na kos v Grčijo. Če pa vam to ne uspe, bodite z nami skozi prenos v živo. Imamo dva. Eden je Stargate glavni program, drugi prenos pa se nanaša na večerne goste. In rad bi poudaril, da teh dveh gostov in tudi drugih večernih gostov Stargate ne bo plačal, da bodo lahko prišli v Grčijo in podelili z nami darove. In zato vas vabimo, da podprete ti dve pa tudi druge goste in se prijavite na livestream, na ta prenos v živo, tako da bo to lahko finančna podpora za njihovo izjemno delo, ki ga upravljajo, in za izjemno darilo, da so lahko z nami v Grčiji tako osebno, kot tudi preko prenosa v živo. Prijavite se lahko na glavni dogodek v Grčiji. To bova izvajala jaz in Pragit oziroma Alcazar skozi naju. In ko se prijavite, imate dostop do večernih gostov, tako v živo kot na spletu. Če prihajate osebno v Grčijo, se prijavite preko spleta na te večerne aktivnosti, s čimer boste dobili dostop do vsega. Za $111. To se bo razdelilo med 7 gostov. Prijavite pa se lahko tudi individualno. Samo na tiste goste, ki vas potegnejo. Tukaj recimo je samo Eugenia, spodaj je link, potem pa je večer Joanne. Zelo jasno bi rada povedala, kako to deluje. Lahko se prijavite tudi za individualni dostop do vsakega posameznega gosta ali pa si kupite dostop do vseh. Prenos v živo, glavnega dogodka čez dan pa je druga prijava. Na ta način pa lahko podprete Zvezdna vrata ali pa podprete tudi naše goste. Za prenos v živo iz dogodka so spet na voljo glede Stargatea različne opcije.
Namen ni, da bi bilo to na voljo vse povprek, ampak če res potrebujete popust, potem ali pa če niti tega ne zmorete, nam pišite na podporo. Tokrat organiziramo svetovni dogodek drugače in res smo hvaležni za vse goste, ki so darovali svoj čas in vabimo vas, da jih podprete, da bodo lahko z nami. Povabili pa smo tudi celo družino Zvezdnih vrat, naj podprejo tiste, ki se v tem trenutku soočajo s finančnimi težavami, pa pogosto zato niso krivi sami, morda živijo v kakšni deželi, kjer ni toliko denarja, morda ne morejo delati, karkoli že je razlog. In družina Zvezdnih vrat je že finančno prispevala strani več kot 100 za 100 ljudi, ki si sicer ne bi mogli privoščiti Zvezdnih vrat. In tako je zanje plačana pot, hotel, dogodek, torej tudi tisti, ki si ne morejo privoščiti predolgega leta, prispevamo $500 k strošku preleta. To velja za tiste iz Severne, Južne Amerike, Avstralije, Nove Zelandije in tako naprej. Pa iz Indije. To so ljudje, ki letijo od daleč. Vabimo vse vas, da se oglasite. Ali nam lahko pomagate, da bomo lahko podprli tiste, ki bi radi bili z nami, če tudi ne morete biti z nami v živo, lahko ponudite donacijo za tiste, ki bi pa vendarle želeli potovati, pa si tega ne morejo privoščiti samo z lastnimi sredstvi. To bo najbolj izjemen dogodek Stargate doslej. Al-Ghazar nas je prosil, naj ustvarimo skupino 1000 ljudi. Mislim, da smo ravno kar že dosegli 900 udeležencev. In ustvarili bomo ekvivalent atomske bombe. Sliši se grozno. Ja, grozno, pa res. No, zadnjič sem sama delala z mojo energijo in predtem smo se pogovarjali o Grčiji in kako bo tam 1000 ljudi, pa kar naenkrat je energija, ki je prišla skozi moje telo, je bila tako zelo močna, verjetno najmočnejša energija, kot sem jo kadarkoli doslej čutila. Tisti, ki ne morete biti z nami osebno, se zagotovo vključite preko prenosa v živo. Če pa imate čas, pridite, kajti to bo epsko, zagotovo največji dogodek doslej. Rad bi nadaljeval s tem, kar sem prej začel govoriti. Že več kot 50 ljudi zdaj prosi za finančno podporo in za vsak dolar, ki ga prispeva globalna družina Zvezdnih vrat, bo isti znesek dal tudi naš Center Zvezdnih vrat. Vabimo vas, da se oglasite v svoje srce ali lahko podprete koga. Nekdo piše vprašanje, kako lahko prosim za podporo za pot v Grčijo. Če res potrebujete podporo, potem lahko zdaj v klepetalnici naša ekipa za podporo objavi link oziroma mail, lahko pa tudi preko stargateexperience.com. Mislim, da bi morala na domači strani biti na voljo možnost za prenos v živo in za prijavo v živo. Torej vse je tam in je jasno na voljo. Krasno bi bilo, če lahko date še kaj podpore, kajti zdajle je kar 50 ljudi v vrsti za podporo. Kaj pa tisti, ki ne bodo prišli, pa bi radi kaj donirali? Tudi na strani je tudi to možno najti. Ja, greste in-person registration page za Grčijo in tam lahko donirate za podporo drugih ljudi. In do 1000 ljudi bomo prišli. Nekateri pravijo, no, ne vem, če mi bo to uspelo, daleč je, nič kaj rad ne potujem.
Ustvarili smo prostor, kjer se lahko povežete z ljudmi, ki iščejo tiste, ki bi želeli z njimi biti v sobi. stargatecircle.com, to je naša skupnost na spletu, pa greste v sekcijo Circles, krogi, tam boste našli svoj torej krog Stargate Global Family, tam lahko objavite kar želite in videli boste, koliko ljudi bo šlo v Grčijo in veliko ljubezni bomo dali v privatno skupnost za Grčijo. Ustvarili bomo načine za tiste, ki prihajajo v živo, da bodo lahko med seboj izmenjali darove. Torej, imeli bomo najavljene govorce, s katerimi imava s Pragitom osebno povezavo. Vemo pa, da vas je toliko, ki imate svoje darove. Ustvarili bomo način, da boste lahko v povezavi med seboj. Naprimer, če bi v hotelu radi vrgli tarot karte, oziroma boste imeli možnost, da tudi to najavite in objavite. Ko bomo vse bližje, bo na voljo tudi to. Veliko ljubezni vlivamo zdaj v to, da boste imeli vsi na voljo izjemno izkušnjo. V veliki skupini ljudi boste, ki imajo vsi namen zaživeti v obilju na vseh ravneh, kot je rekel Alcazar. To je izkušnja za vas, ki vas izjemno povzdigne. In ko vidite ljudi iz več kot 40 različnih držav, ki govorijo več različnih jezikov, pa na voljo bomo imeli tudi tolmače v 8 različnih jezikov. Torej 8 različnih jezikov bo na voljo. Prosimo, bodite z nami, če lahko. Če pa ne morete biti z nami fizično, pa se vključite preko prenosa v živo. Če se je vašega srca dotaknilo to, kar poskušamo zdaj narediti, ko želimo spremeniti našo realnost in spremeniti vzvod razvoja človeštva, ko prehajamo na višjo časovnico, če ne morete prispevati, če torej lahko prispevate, vas prosimo, da prispevate tudi finančno. Radi vas imamo. In tako bomo skupaj odklenili te visoke potencijale. Veliko veselje nam je, da lahko skupaj rastemo kot skupnost, kajti vredno je. Energijsko polje se nenehno razvija. Ko bomo imeli tokrat 1000 udeležencev, se bo zgodila atomska eksplozija energije. Ta dogodek bo naravnost epski in prav zato ustvarja portal za več in več in več izjemno močnih delavnic in energijskih izkušenj, kjer bodo ljudje šli po ulici, pa sploh niso bili na duhovni poti prav dolgo, pa se bodo kar odprli, kajti energijsko polje bo tako zelo močno. In tu sem čutila v svojem telesu ta potencial tega, kar vsi skupaj ustvarjamo. In to vse bolj in bolj postaja masovno prebojenje. Nekdo sprašuje o dostopu do vsega. To je za tiste, ki bodo prisotni in za tiste, ki bodo spremljali na spletu. Če prihajate osebno, je dostop za prenos v živo vključen v vašo ceno, seveda. To je dostop za prenos v živo. Za goste govorce morate poravnati posebej, ampak vaš dostop vam bo omogočil tako sodelovanje v živo in na spletu. In s tem lahko podprete predavatelje za njihovo darilo, da bodo z nami v Grčiji. Joanna, ti si želela nekaj reči? Ja, kajti tudi sama sem isto slišala od vodnikov, da odpiramo portal. Vsi skupaj bomo odprli portal, ki nam bo omogočil, da bomo lahko razvili svoje bitje na tej zemeljski ravni.
In krasno je, ko sem slišala te besede, ker to je bilo rečeno tudi meni. Ja, čuti moje srce ob teh tvojih besedah in to je navdušujoče, kajti obe bosta z nami tudi v Egiptu tik pred Grčijo. Pa še to, da bomo točno med šapama Sfink. Danes me je prešinilo, da bomo takrat točno, ko bo mrk. To je pa res popolna poravnava. Gre za zvezdno poravnavo, ki so jo Egipčani vgradili v položaj Sfink. Ja, v Gizi je vse poravnano z zvezdami, ampak Sfingi, no, tu pa se vsako leto zgodi poravnava. In naša prisotnost, čas, ko bomo tam, je popolnoma poravnan in krasno bo prinesti energije iz Egipta v srečanje v Grčiji. 30 let so velika eterična zvezdna vrata že med šapama Sfink, kjer je pod zemljo knjižnica. Dobro, kmalu bomo zaključili, ampak Joanna bi lahko čisto na kratko tole povedala, kaj ti s tem gremo nazaj na tisto prvo londonsko delavnico, ko si prvič začela mahati z rokami oziroma delati te gibe. Je tako? Tisti dan, ko sem šla k Jules, da bi mi pomagala razumeti, kaj pravzaprav počnem, je govorila o galaktičnem jeziku. Nisem še slišala za kaj takega in tisto noč sem šla na splet in našla sem osebo, ki pripada v to skupnost, to posebno skupino, kolonijo in to je izjemno, kaj ti začutila sem klic, da bi imela seanso z eno od teh oseb, ki je član te skupine in rekel mi je pred več leti, leta 2016 je to bilo, da bom šla v prihodnosti enkrat v Egipt z ljudmi, ki jih takrat še nisem poznala. In da ima vsak od nas ključ, ki bo odprl. Knjižnico znanja. In da bom v družbi ljudi, ki jih takrat še nisem poznala. In ko sta me Pragit in Julien povabila, sem se spomnila na te besede. Wow, pred toliko leti takrat tega sploh nisem razumela, ampak to je nekaj res izven moje realnosti je bilo to takrat, ampak to so izjemne sinhronosti, kajti Vivienne, ko smo bili na Mauiju, Vivienne je najin arkturijanski hibrid, ki ga boste srečali tudi kasneje. Ona je začela s to aktivacijo, ki jo bomo naredili med Sfingama. Rekla je, vidim na eni strani Pragita, na drugi sebe, Jules, ti si pa v etru. In da smo aktivirali to podzemno knjižnico znanja, kot si ti povedala, ampak ko si slišala te njene besede, te je to navdušilo, kaj ti začela je imenovati mene, da sem varuhinja ključev, zelo sem počaščena in vse je bilo točno enako kot to, kar ti je povedala ta oseba že leta 2016. Veliko nas je, ki nosimo te ključe in zdaj prihajamo skupaj. V Grčiji pa bo z nami tudi Michelle. Ona je izjemen kanal. In ona bo z nami v Grčiji in čakamo, da bomo tole naredili z njo. Po naši izkušnji v Grčiji, kajti ona kanalizira cel rod. Ona je zelo povezana z Isis. In začela se je povezovati s Hatoriji, z Afrodito. In ona je popolnoma potopljena v mitologijo. In je povezana s temi duhovnimi rodovi. In z Michelle bomo preko prenosa v živo v tej seriji
Torej čakamo zdaj na čas pred Grčijo in po Egiptu, tako da bo vibrirala energija teh templjev. In to je krasno, kajti, kot ste slišali Eugenijo, ki je začela z različnimi mojstri se odpirati v različnem obdobju, se enako zdaj dogaja pri Michelle. In tako res komaj čakamo, da bomo videli, kaj se bo zgodilo z njo, ko bomo v Egiptu. In dejansko bomo šli dvakrat v veliko piramido in imeli bomo dvakrat po 2 uri in to bo pa res izjemno. No, morda je pa vendarle čas, da zdaj zaključimo. Najlepša vam hvala, da ste z nami. Hvala Eugenija in Joana. In upamo, da se tako ali drugače vidimo z vami vsemi v Grčiji. Radi vas imamo. Bodite dobro. Adijo.